Tudi jaz prihajam iz biotehniške fakultete oddelka za lesarstvo v Ljubljani in moj namen je danes preko kratkega uvoda o lesu s poudarkom predvsem na celulozi in uvodu, ki nas bo pripeljal do nanofibrilirane celuloze, predstaviti nekaj ključnih raziskav, ki v tem trenutku potekajo na oddelku za lesarstvo in so tesno povezane in pripete na problematiko nanofibrilirane celuloze, njene produkcije in uporabe. Pri čemer moram kar takoj poudariti, da ta del študij poteka v tesni povezavi z Tekosom, predvsem v okviru doktorata, ki ga pripravlja kolegica, ki bo tudi govornica v naslednjih minutah. Pri tem želim izpostaviti tudi dejstvo, da se bom dotaknil samo prvih dveh problematik, ostale bodo verjetno prišle v poštev enkrat drugič, prav tako tudi dve ali tri, ki morda na tem mestu niti niso omenjene. Sklepni del našega srečanja bi rad izkoristil za predstavitev projekta, ki sliši na ime PinoBio, in o tem več, ko priromamo do tega mesta. Les je, strinjali se boste z menoj, pravzaprav eden izmed najstarejših materialov, ki jih uporablja človek. Tudi po svojem nastanku je eden izmed najstarejših, približno 100 milijonov let je stara ta iznajdba narave, ki ima v tem trenutku številne relativno tradicionalne možnosti uporabe in aplikacije, o katerih je med drugim poročal tudi kolega Šernek. Sodobni trendi, predvsem nastajajočih industrij, kažejo na to, da naj bi se les izkoriščal ali pa uporabil tudi v biorafinerijskih procesih prihodnosti. In v tem kontekstu je pravzaprav potrebno les tudi obravnavati, saj tu leži njegov izreden potencial in v nadaljevanju bi rad izpostavil nekaj ključnih elementov in točk, ki so s tem povezane. Neizpodbitno dejstvo je, da je les sestavljen iz celic in pomembna zadeva pri tej ugotovitvi je pravzaprav to, da imajo celice neko steno in luknjo, kjer se lahko nahajajo zelo različne stvari. V vseh teh procesih, biorafinerijskih procesih, želimo pravzaprav doseči relativno enostavno, vendar procesno zelo zapleteno zadevo, na primeren način razgraditi to celično steno, jo na nek način nabrekniti, zato da jo potem lahko v nadaljevanju razgradimo in da tako pridemo do gradnikov celičnih sten, ki so celuloza, hemiceluloze in lignin. Seveda se v celičnih stenah nahaja tudi nekaj pektina in tudi strukturnih proteinov. V luknicah, v teh lumnih celic pa so prisotne zelo različne spojine, ki so udeležene v primarnem metabolizmu drevesa, nekatere v sekundarnem metabolizmu, so produkt sekundarnega metabolizma in običajno slišijo na eno tako generično ime ekstraktivi. Seveda se v lesu poleg tega nahajajo tudi številne druge zadeve, ki jih običajno uvrčamo pod skupino anorganskih snovi. Če tudi bi si celuloza zaslužila, da jo omenimo kot prvo na tem mestu, se bom zaradi metodoloških razlogov najprej v stavku ali dveh posvetil hemicelulozam. Gre pravzaprav za eno skupino heteropolisaharidov, sestavljenih iz različnih ogljikovih hidratov, ki imajo v celični steni vlogo matričnega polisaharida, ki ga prepoji lignin, aromatski polimer, z zelo pestro in različno sestavo pri iglavcih in listavcih, kakršna je tudi pestrost kemične sestave hemiceluloz listavcev in iglavcev, pa je v grobem tudi ilustrirana s tole sliko. Pri listavcih prevladujejo ksilani in je mananov zelo malo, pri iglavcih prevladujejo manani in je recimo ksilanov in drugih hemiceluloz relativno malo.
Lignin je pravzaprav eden izmed, je pravzaprav najmlajši polimer olesenele celične stene. Star je samo približno 400 milijonov let, kolikor je stara sintezna pot, po kateri nastaja. Vsekakor gre za zamrežen aromatski polimer, ki ima izjemno pestro kemijsko sestavo pri iglavcih, kot tudi pri listavcih. V celični steni, v posamezni celični steni, kot znotraj drevesa, je prisotna neverjetna variabilnost, zaradi česar je med drugim lignin eden izmed najbolj zapletenih spojin za raziskovanje. V zadnjem času si obetamo poleg produktov, ki jih je že gospod Navodnik kazal, tudi napredek na tem področju. Nedavna poročila kolegov iz Skandinavije kažejo na to, da so na osnovi enega patentiranega lignobust postopka zdaj končno postavili pilotsko proizvodnjo lignina, ki jo držijo v izjemni tajnosti, tako da je praktično nemogoče zvedeti kakršnekoli podrobnosti o tem in tudi zakaj pravzaprav lignin nameravajo uporabljati. No, celuloza je molekula oziroma spojina, ki jo je v lesu pravzaprav največ, tam do 40-50%, in ima zelo enostavno zgradbo. Gradijo jo glukopiranozinni ostanki, ki so med seboj povezani z beta-1-4 vezmi in tvori eno tako linearno luštno verigo, ki je lahko zelo dolga, ki pa ima prav posebne lastnosti, ki se kažejo v tem, da se molekule lahko povezujejo v kristalinične strukture, v nadmolekulske strukture, ki se v lesu pojavljajo v dveh oblikah, ki jih označujemo ali pa so poznane kot celuloza 1a alfa in celuloza 1 beta, ki se nekoliko razlikujejo po tej osnovni po strukturi enote celice. Slika, ki je prikazana tukaj, ilustrira vsaj v grobem eno tako obliko celuloze 1 beta, ki predstavlja monoklinsko enoto celice v nasprotju z 1 alfa, ki je triklinska enota. Vendar pa je les in celuloza sama po sebi pravzaprav eden izmed paradnih materialov, ki dokazuje, kako je struktura hierarhično organizirana. Kristalinični deli celuloze se nadalje povezujejo v višje entitete, ki jih imenujemo mikrofibrile. Zdaj sem pa ugotovil. Mikrofibrile, ki se v različnih organizmih nekoliko razlikujejo. Tole je zelo tipična mikrofibrila višjih rastlin, kakršno najdemo tudi v lesu, in je, tako kot menimo, v tem trenutku sestavljena, zgrajena iz 36 celuloznih verig, ki imajo prečne dimenzije približno 3,5 × 3,5 nanometrov. Te zadeve se seveda zatem povezujejo še v višje entitete, ki jih označujemo z izrazom makrofibrile. Te makrofibrile pa imajo že dimenzije, ki sežejo tam od 20, 40 do 60 nanometrov, ponovno odvisno od kategorije lesa. V tenzijskem lesu, recimo, ki ga ilustrira ta slika, imajo takšne dimenzije. Vse te celulozne mikrofibrile imajo vzdolž svoje dolžine, ki seže lahko tudi tja do 7 mikrometrov, razporejene kristalinična območja, ki se izmenjujejo z amorfnimi regijami. In to razmerje nam podaja en izraz, ki se imenuje stopnja kristaliničnosti, kar si bomo ogledali v nadaljevanju. Celulozne mikrofibrile pa so torej obdane najprej s hemicelulozami in med temi hemicelulozami je potem ugrajen lignin. In te strukture so pravzaprav tiste, ki jih želimo z vsemi postopki, tudi tistimi, ki jih je ilustriral kolega Kunaver, to, kar je ilustriral kolega Šernek, ne glede na to, da gre za skorjo, pravzaprav nekako razgraditi, modificirati in dobiti osnovne produkte. Celuloza je ena izmed tistih snovijane, spojin, ki ima zelo široko
uporabno vrednost. Eden izmed najbolj enostavnih proizvodov pa je nedvomno papir, ki ga pridobivamo v največji meri iz celuloznih vlaken in največ celuloznih vlaken pravzaprav iz lesa. Gre pravzaprav za en postopek, kemijski postopek pridobivanja celuloznih vlaken, ki danes med drugim služijo tudi za proizvodnjo ali pa pridobivanje produktov, ki so bili danes že nekajkrat omenjeni. Če celulozna vlakna izpostavimo zelo velikim strižnim napetostim z mehanskimi postopki, ki vključujejo homogenizacijo, mletje in potem dodatne obdelave, lahko pridobimo produkt, ki so ga prvotno imenovali mikrofibrilirana celuloza. Pred približno 30 leti so razvili postopke in tudi patentirali marsikaj, ki za proizvodno mikrofibrilirane celuloze. Mikrofibrilirana celuloza pa je torej en proizvod, ki pravzaprav vključuje različno velike delce. Odvisno od kakovosti obdelave lahko vključuje delce vlaken, lahko vključuje cela celulozna vlakna, lahko pa vključuje in zajema tudi te celulozne makrofibrile, o katerih sem prej poročal, ali pa tudi manjše delce in fragmente le-teh. Ker so pravzaprav nanostrukture, tiste, ki prevladujejo v tej zmesi delcev, se je v zadnjem času za opis te strukture uveljavil izraz nanofibrilirana celuloza, ki je običajno klasificirana, ali pa ki ima običajno dimenzije tam v prečne dimenzije nanovelikostnega reda, pri čemer pa so te vrvice, a ne te mikrofibrile, lahko zelo dolge. Bistveno več od enega mikrometra in pravzaprav ohranjajo identiteto spojini, iz katere izvirajo. Če celulozna vlakna ali pa mora biti tudi nanofibrilirano celulozo obdelamo kemijsko z različno predobdelavo, pridobimo manjše delce, ki jih je kolega Kunaver imenoval nanokristalinična celuloza. Zelo pogosti izrazi, ki se za to uporabljajo, pa so tudi celulozni nanokristali ali pa kar nanoceluloza in predstavlja pravzaprav tudi enega izmed izredno zanimivih materialov z velikim potencialom, kot je kolega tudi že povzel. Številne aktivnosti, ki se odvijajo v našem laboratoriju, so tesno povezane s pravkar omenjeno razpravo. V nadaljevanju pa se želim posvetiti predvsem študijam, ki smo jih izvedli doslej na primeru nanofibrilirane celuloze, ki je pravzaprav eden izmed materialov z izredno dobrimi mehanskimi lastnostmi in v primerjavi z nekaterimi drugimi konstrukcijskimi materiali izkazuje tudi relativno ali pa zelo dober relativni E-modul za celulozo. Gre za razmerje med E-modulom in gostoto, a ne? Za celulozo je približno 92, za jeklo recimo 26. A ne? Ta faktor. Izredno ugodno razmerje ima med dolžino in prečnimi dimenzijami. A ne? To je pravzaprav izredno pomembna lastnost. Se bi pravzaprav želeli, da je čim daljši pramen celuloznih verig, čim bolj kristalinično organiziran, kar pa je pravzaprav težko doseči, saj narava ne proizvaja takih produktov. Ima zelo reaktivno površino zaradi številnih hidroksilnih skupin in še številne druge lastnosti, ki jih nedvomno lahko uvrstimo pod pozitivno, bi lahko navedli na tem mestu. Seveda pa ni pošteno, da ne bi omenili tudi nekaj manj ugodnih. Večino nanofibrilirane celuloze je dostopne v vodnem mediju, kar lahko ali pa predstavlja določeno omejitev, predvsem takrat, kadar želimo doseči neko kompatibilnost nanofibrilirane celuloze z hidrofobno matrico. Prav tako pa je eden izmed resnih problemov, ki jih poseduje ta material, tudi to, da nastajajo vodikove vezi v procesu sušenja, ki jih običajno ne moremo
razgraditi in nastaja taka in se celuloza aglomerira v nezaželene skupke. S tem pa se izgubi pravzaprav celotna prednost tega nanofibriliranega materijala. Ne? Prav zaradi tega smo se v študijah posvetili zelo organizirani problematiki, ki na eni strani vključuje različne tehnike sušenja nanofibrilirane celuloze. Zanimalo nas je, kakšen produkt nastane, kakšne so lastnosti tega produkta. V nadaljevanju, kakšna je afiniteta ali pa dovzetnost za različne tipe modifikacij. In seveda kasneje tudi snovanje nanokompozitov, bodi si PHB, NFC in polimlečna kislina in tako naprej, ter še nekatere druge zadeve, ki jih bomo slišali ob drugi priložnosti. Torej, sušenje je kritičen postopek, ker pripelje do aglomeracije. To bo povzročilo tudi težave pri morebitni želji po redisperziji nanofibrilirane celuloze in seveda nesrečno dejstvo, da izgubimo lastnosti prvotnega materijala. Raziskave, ki so bile izvedene, so vključevale sušenje nanofibrilirane celuloze v različnih pogojih, na prostem, na zraku, v laboratorijskih razmerah pri sobni temperaturi. Sušenje, ki je potekalo pri recimo konstantni temperaturi, ki jo imamo standardni temperaturi za sušenje lesa, to je 105 stopinj Celzija. Zatem pa je sledilo tudi sušenje z zamrzovanjem, torej freeze drying ali pa liofilizacija, sušenje z razprševanjem oziroma spray drying, kot je tole zapisano. Verjetno me boste vprašali, kakšen je bil izvorni material. Šlo je za material, ki smo ga takrat kupili v Kanadi in je bil okarakteriziran kot nanofibrilirana celuloza. Glede na to, da proizvajalcev seveda nismo čisto zaupali, smo naredili tudi detaljne študije in pridobili podroben pogled v to, kakšna je bila kemijska zgradba ali sestava tega materiala in kakšna je bila morfologija letega. Sušenje nanofibrilirane celuloze po različnih postopkih pa je proizvedlo pravzaprav zelo različne materiale. Pri sušenju na zraku in v sušilniku nastajajo pravzaprav neki filmi, ki se malenkost razlikujejo glede na to, ali je sušen na prostem ali pa v laboratorijskem sušilniku. Pričemer med celuloznimi nanofibrilami nastajajo z vodikove vezi, ki so preprosto posledica izparevanja vode in pomikanja vodnih meniskov v vse globje in s tem generiranja nateznih, torej zaradi površinske napetosti vode pa se fibrile zbližajo in nastajajo vodikove vezi. Sušenje z zmrzovanjem poteka nekoliko drugače, ker gre za sublimacijo. Nastajajo bolj odprte porozne strukture, kot bomo videli na naslednji jasneje videli na naslednji sliki. Makroskopsko pa je produkt smiselno opisati kot ene take kosme, ki so nekoliko večji od tistega produkta, ki ga pridobimo po sušenju z razprševanjem. Tukaj nastaja fin prah, ki je posledica značilnega procesa sušenja po tem postopku. Gre pravzaprav za to, da se nastajajo kroglice, v katerih so mikrofibrile prepletene med seboj, hkrati pa nastajajo tudi vodikove vezi med njimi ali pa nanofibrile, včasih me zavede v te biološke štorije. Seveda nas je pri tem zanimalo, ali je tak produkt, ki ga dobimo po različnih postopkih sušenja, mogoče potem tudi ponovno redispergirati in pridobiti lastnosti izvornega materijala. Kolegica mi je ravno prej poročala, da so iz Kanade pridobili suh produkt, ki so ga potem naprej uporabljali. Očitno gre za neko ekonomiko, ki ima svoje racijo v ozadju. Izkazalo se je, da je nanofibrilirana celuloza pridobljena s postopkom liofilizacije tista, ki ohrani prvotne lastnosti materijala, medtem ko pri produktu, ki ga pridobimo z razprševanjem, sušenjem z razprševanjem, pride do relativno zgodnega posedanja letega,
kar pravzaprav kaže, da so se lastnosti materijala bistveno spremenile. Nedvomno je iz tega sledi en pomemben zaključek, da je sušenje z zamrzovanjem tisto, ki je bolj ugodno, kar se tiče geometrije produkta. Tudi termične analize sušenih proizvodov ali pa produktov kažejo na to, da ima celuloza, sušena celuloza, ki jo pridobimo z liofilizacijo oziroma z razprševanjem, še vedno relativno ugodne karakteristike. Začetna temperatura razpada je v poprečju pri vseh teh produktih tam okrog 222 stopinj Celzija, pri čemer je temperatura, pri kateri nastopi maksimalna hitrost razpada tam okrog 350 stopinj Celzija. Seveda pa je tako, da so filmi, ki pri tem nastanejo na zraku ali pa v sušilniku, nekoliko bolj termično obstojni, tudi zaradi tega, ker so vse te strukture nekoliko intenzivneje med seboj povezane. Termična stabilnost sušenja je odvisna od uporabljene metode sušenja. Zelo pomembno je ugotovitev, da sušenje pri zmrzovanju pridobimo ta puhaste celulozne agregate, ki imajo porozno strukturo. In sušena NFC se lahko uporabi pri ekstruziji, je eden izmed zelo pomembnejših zaključkov, ki ga je na tem mestu potrebno izpostaviti. Zaradi svoje geometrije pa prav ta produkt lahko služi kot ojačitvena komponenta v tistih matricah, ki so naše ciljne matrice. V nadaljevanju smo želeli celulozo tudi modificirati, pri čemer je ta modifikacija, mislim, da moram malo pohititi, ne, modifikacija potekala, je bil to en tak klasičen proces acetiliranja, pri čemer pa smo se poslužili še enega produkta in to je bila celuloza, ki smo jo tretirali s postopkom izmenjave topil in s tem pravzaprav pridobili en produkt, ki ga običajno označujemo z izrazom never dried, NFC, se pravi produkt, ki ni posušen, v nasprotju s temle, ki je bil posušen. Postopek, ki je potekal v nadaljevanju, je pokazal, da je bila acetilacija dokaj uspešna, saj so meritve stičnega kota pokazale, da je površina postala bolj hidrofobna, hkrati pa se je izkazalo, da se je stopnja acetilacije spreminjala z časom reakcije, hkrati pa je bila zelo odvisna od načina, kako je bila celuloza posušena. To je pravzaprav tudi izredno pomembno sporočilo, ki kaže na to, da je lahko učinkovitost površinske kemijske modifikacije odvisna od morfologije produkta, ki ga poizkušamo modificirati. Strukture, torej termična stabilnost in je lastnost, ki smo si jo ogledali v nadaljevanju in prišli do zanimive ugotovitve, da je modificirana celuloza, nanofibrilirana celuloza, termično nekoliko bolj stabilna od nemodificirane celuloze, kar pravzaprav velja za vse oblike sušenja, če tudi izmenjavo topil razumemo kot en proces dehidracije. Torej, glede na to, da smo zdaj pridobili celulozo, ki je nekako ohranila svoje lastnosti, in nekatere celo izboljšala, je bilo mogoče to strukturo v nadaljevanju uporabiti tudi v pri snovanju kompozitov. Ta študija je trenutno v fazi evaluacije, če smem tako reči. Izdelane so prvi preliminarni testi, ki kažejo na to, da ima dodatek celuloze v določenem težnem deležu izredno ugoden vpliv na povečanje modula elastičnosti in trdnosti takega produkta. No, naslednji del
Koliko časa imam še? Sem že čez. Nimam več časa. Gremo čim hitreje. Samo kratka intervencija na temo ekstraktivov. Gre za projekt, v katerem raziskujemo ekstraktive, ki se nahajajo v lesu borov. In del študije smo opravili tudi v bližini kraja, kjer se nahajamo. Naša ciljni produkti so pravzaprav, oziroma spojine so pinosilvini, ki so značilni pravzaprav samo za rod borov, za rod pinus. Za pinosilvine, za pinosilvin in pinosilvinono metileter, pa so značilne nekatere lastnosti, ki kažejo na to, da bi utegnile biti zelo podobne lastnostim resveratrola, spojina, ki se sicer nahaja v rdečem vinu in je med drugim tista, ki pripisujejo, ki je nosilec ugodnih lastnosti, recimo rdečega vina in podobnih produktov. A ne? V študijah, ki so sledile, smo zaradi tega želeli ugotoviti, kateri deli drevesa pravzaprav posedujejo največje količine teh dragocenih spojin, katera rastišča imajo največ tegale v tkivih, kakšna je bioaktivnost pinosilvina na različne glive, plesni, glive razkrojevalke lesa. Zatem so se te stvari primerjale z učinkovitostjo resveratrola in sedaj smo v fazi ocenjevanja morebitnih aplikacij. A ne? Koordinatori so finski partneri, Ate von Vrik, kot se to izgovori, tako me je podučil Mošane, ki se nahaja na Finskem. Španija je zastopana z Univerzo v Vigu. Latvijski inštitut, zelo ugleden v minulih časih, naša univerza in univerza na Finskem, Avo University, so projektni partneri. Naša vloga je bila tukaj predvsem posvečena ugotavljanju, kateri so tisti dobri deli drevesa in rastišča in pa seveda optimizacija ekstrakcijskih postopkov. In en del študije je bil izveden tudi tukaj v Ravnah, mislim, da je Navrški vrh območje, kjer smo opravili eno vzorčenje pravzaprav v nemogočih razmerah, nimam nobene slike, tukaj v največjem snegu smo opravili te stvari. Borov v Sloveniji je približno 6%, rdeči bor, z modrim pa je označena lokacija črnega bora, ki je pravzaprav drevesna vrsta, ki danes nima kakšne posebne uporabne vrednosti, oziroma se ta material po informacijah, ki jih imam, običajno izvaža v Italijo in se tam uporablja kot za pilote, tako pravijo, zakaj dejansko gre, pa ne vemo. Samo kratko sporočilo. Slika, ki je prikazana na tukajle, kaže na to, da predvsem grče, torej žive in mrtve grče, vsebujejo zelo velike količine pinosilvinov, tako pinosilvina kot pinosilvin monometilnega etra. Prav tako pa tale grafikon nakazuje na to, da gre za spojine, ki jih je iz lesa mogoče pridobiti z polarnimi topili, zlasti pinosilvin v večjih količinah kot z nepolarnimi topili. Optimizacija ekstrakcijskih postopkov, ki je v ozadju bi zahtevala preveč časa, že tako sem si ga izvolil zelo veliko, zato bi zadevo pospremil z nekaj enostavnimi zaključki. Tradicionalno izkoriščanje lesa je potrebno nadgraditi. Za izkoriščanje lesne biomase v sodobnih biorafinerijskih proizvodih. Nedvomno je cilj proizvod z visoko dodano vrednostjo. Seveda ga mora nekdo kupiti, da pride do dodane vrednosti. A ne? Definitivno pa pridobivanje teh proizvodov lahko oplemeniti bodi si manj vreden les, odpaden les ali pa sortimente, ki nimajo kakšne posebne uporabe. A ne? Očitno je tako, da se tu pojavljamo različni igralci in smo usmerjeni pravzaprav na isti material, vendar to
pravzaprav pomeni samo to, da je potrebno sinergistično povezati vse te napore. A ne? Ob tej priložnosti se zahvaljujem vam in vsem tistim, ki so na tak ali drugačen način prispevali finančna sredstva za izvedbo teh študij.